Se slišimo? Se. Lep dober večer vam želim sem skupaj. Moje ime je Mira Delavec oziroma v tamaško Taraut in Tenere, Temenukat. In sicer današnji večer vas bom popeljala skozi tuareško zgodbo, zgodbo o tuaregih, o katerih malo kdo govori, o katerih se malo kaj pove. Skušala vam bom na en tak poseben način, skozi ženske oči, prikazati svoje humanitarne poti v ta del, kjer me zadnjih 7-8 let spremljajo te poti intenzivno, pa sploh zadnjih 6 let, kjer praktično preživim skoraj polovico leta že. Tuaregi nekateri pač veste, marsikaj že o njih mogoče, drugi ne, ampak tuaregi se nekako razprostirajo na... No. Ja, tuaregi se razprostirajo na tem južnem delu Alžirije, po gorju Hogar in južno navzdol, to se pravi jug Alžirije. Za mnoge Alžirce jug Alžirije sploh ne obstaja in na severu Arabci sploh še nikoli v življenju niso slišali za tuarege. Vedo samo, da obstaja na jugu puščava, če govorite za Arabci na severu. Vse to so moje izkušnje. Potem v provinci Fezan, to je jug Libije, v tem zahodnem delu, Gat, predvsem je mesto, kjer je največ tuaregov, izrazito tuareško mesto. In pa potem celotni severni del Nigra, to se pravi Agadez kot prestolnica, in pa ta zahodni del Malija. Tuaregi so tudi še drugje, tudi nahajajo se v Maroku v enem delu, vendar najbolj ta tipična njihova kultura je ohranjena v tem delu. Tuaregi so zelo starodavno ljudstvo, ki so živeli ves čas v puščavi. In v bistvu so imeli v puščavi nekako oblast in monopol nad vsem, kar se je pač tam dogajalo. Večinoma so iz teh slanih jezer v puščavi tovorili sol do obal Atlantskega oceana in potem te poti. Te poti so, in nazaj potem. Te poti so znane danes kot pač čez Tenere, ker je glavni del, to se pravi ta sever Nigra, in potem čez Alžirski del. Teh poti danes Tenere praktično ni več, mogoče enkrat na leto, da gre še ta kamelja karavana, drugače pa žal avtomobili spodrivajo tudi življenje tuaregom. Njihova kultura, na katero bi danes želela pozoriti, se zadnje čase, v zadnjih 4 letih drastično izginja oziroma spreminja, ampak najprej vam bom nekaj sploh povedala, kako in kaj je s tuaregi. Skratka, največ političnih pravic so imeli tuaregi v Libiji in sicer v času vladavine Gadavija, pa še takrat niso imeli praktično nič, ker niso imeli nobenih političnih oblasti. Ampak imeli so pa to možnost, da so lahko v Gatu v bistvu imeli pač, torej, da so živeli skupaj v centralistično v Gatu. Zdaj se je to vse spremenilo v času vojne, vam bom pač tudi povedala, kako dejansko država zdaj funkcionira. Medtem, ko se dogaja v Alžiriji zdaj, ko sem napred enim mesecem, dejansko izpodrivajo tuarege, morajo, selijo jih v mesta in tako naprej, skratka, nomadi izginjajo. Niger je pa tako spet ponovno državljanska vojna, kjer pa dejansko pešačiš mejo praktično ilegalno lahko samo še. Jaz večino časa in pomoči, ker jo namenim, zdaj v času libijske vojne sem imela dve poti. Ena je bila preko Tunizije, ilegalno čez severni del do Tripolija, druga je bila pa potem čez celo Alžirijo, do Džaneta, kot vidite tam desno, in potem s kamelami in peš v notranjost države. Te poti so bile zelo naporne in tudi v bistvu zelo nevarne, zaradi tega, ker vojna tam še vedno traja, čeprav se o tem sploh ne govori, vojna med ljudmi, ne, je še vedno prisotna, ker je v Libiji ogromno orožja. In dejansko trenutno se tam še vedno ljudje med seboj streljajo, kdo je bil na kateri strani. Zelo težko je gledati, da dejansko tudi humanitarne organizacije, ki so bile na severu, v Tripoliju, so obupale in so državo zapustile. S tem, da ne omenjamo, kako, kaj se dogaja, recimo korupcija, recimo, če je za vstop v Libijo uradno viza 60 evrov, je pod 150-200 evrov na črnem trgu ne boste dobili.
Razen, če imate zelo močne veze in vplive, v kakšni poslovni žiki, pač zlasti Francozi si zdaj ogromno obetajo tega libijskega dela in mi tudi kolegi, ki so v Libiji, Libijci govorijo, da je pač prej so bili Italijani tisti, ki so posle prvi dobivali in tako naprej, zdaj se je to spremenilo in so pač Francozi postali tisti. Zdaj, če se vrnem nazaj na Tuarege, večino časa ravno v tem trikotniku preživim med Taman Rasetom, to se pravi Alžirija, Gatom, Libija in pač Agadezom jug, pač torej južni del tukaj oziroma severni del Nigra. V tem trikotniku večinoma je to, kot vidite, pač puščava, razen po gorje Hogar, ki je visoko, tam do skoraj do 3000 metrov Tahat pride, kjer je tudi sneg, medtem ko pa potem ta sili Nigel proti Gatu, ampak se ta plato je predvsem nižji. Tuaregi, zdaj, če se osredotočim še na Libijo kot tako, kjer sem največ časa preživela v času še Gaddafija, kjer sem poučevala leta 2008 na inštitutu arabske študente angleščino in se kasneje ta vez pač če dalje bolj povezvala. Je bila pač Libija pred vojno praktično popolnoma nezadolžena država. Veste, da Evropska unija je krepko zadolžena, ni države Evropi, ki ne bi bila zadolžene. Torej, Libija je bila v bistvu v času njegove vladavine popolnoma nezadolžena. Se je pa zgodilo nekaj, če se vrnemo na zemljevid, zakaj bi sploh vojna v Libiji, o tem nišče ne govori. Na zahodu, na vzhodu Libije so našli velike nahajališča vode. In Gaddafi je imel namen, da bi s to vodo pač vodni sistem speljal čez ta cel del, južni del Libije in tudi še del Alžirije in Čada z Nigrom, ker bi potem naredili kot neke vrsta, to je bila pač ideja, o tem se je veliko govoril, da bi naredil kot neke vrste zelenjavno nahajališče pač, torej zelenjava ne bi tukaj uspevala in to zelenjavo ne bi prodali v Evropo, ne, s tem bi se pač ta trg razvil in bi pač končno tudi Afrika, saj severna, pod Magrebom lahko malo zadihala. Nafta sploh ni bil eden glavnih virov, glavni vir je dejansko voda. O tem je poročala samo srbska televizija, dejansko o tem nobeni svetovni mediji niso poročali. Še zdaj mediji o tem dejansko ne poročajo, zato ker v Afriki se je v Maliju pol leta preden je revolucija udarila v Tuniziji, se je zgodil sestanek, na katerem je ravno Gaddafi z voditelji še iz Malija, so se dogovarjali, da bi naredili neko veliko afriško unijo. V Libiji je bilo v času pred vojno ogromno plakatov prav z Afriko kot zeleno, z namenom ravno tem, da bi naredili kot neke vrste ekonomsko protivtež Evropski uniji. Seveda pač velike kapitalistične težnje zahodne civilizacije, zahodnega sveta, pač so vse te stvari pač uničile. Država Libija je tako kot Irak postala dejansko država, ki bo rabila dolgo časa, da se bo pomogla, oziroma pač si zdaj poti utirajo pač drugi ljudje, drugi pač posli, ki tukaj iščejo svoje poti. Država trenutno sploh ne posluje z libijskim dinarjem več, vse, kar je bilo na bankah, so denar dejansko pokradili, ker naenkrat recimo se ti zgodi, da imaš na mobitelu recimo 5000 evrov, ker so denar iz bank kar nakazovali, potem na različne, pač, različne načine so denar pretransformirali. Dejansko, kaj se je v času vojne dogaja, to, kar sem jaz doživela lansko leto, zlasti sem pomagala Tuaregom, to se pravi na jugu. Tuaregi so bili, odkar so mediji, mediji so naredili veliko škodo zlasti Tuaregom. Ko je v javnost prišla novica, da ne bi Gaddafi, pač da ne bi skrivali Tuaregi Gaddafija, se je dejansko vse zarotilo proti njim. Čeprav nikjer ni dokazal, lahko je bil to mogoče en Tuareg dva, ampak ne moramo zdaj nasplošno pač ljudstvo posplošiti. Skratka, kaj se je zgodilo? Tuaregi so dolgo časa, to se pravi, so ostali brez bencina, v Libiji v času vojne ni bilo bencina. Ničesar, nafte ničesar, v državi, kjer je daleč največ nafte in zemljskega plina, tega ni bilo za dobiti. Jaz sem z njimi govorila, potem smo švercali iz Džaneta, to se pravi najbližjega, to je 200 km od Gata, če vidite tam spodaj, smo švercali potem nafto čez do Gata.
Meja je bila med Alžirijo in Libijo dolg čas odprta, do avgusta smo še lahko, septembra nismo mogli več, zaradi tega, ker so majo zaprli Alžirci. Potem je bilo tudi, pač, ko so Gadafi obili, se je sploh meja zaostrila, zdaj je meja zaprta. Tako da dejansko, ker veste, Tuaregi živijo, recimo, ne vem, mama živi v Gatu, bratranca imajo v Džametu, v Taman Rasetu, ne, recimo, imajo druge družine. Skratka, Tuaregi, za njih meja kot taka ne obstaja, oni so tukaj pač vedno razseljeni, imajo svoje sorodnike. In je bilo strašno težko, ko kar naenkrat sin ni mogel več iz Gata, recimo, pač prijeti do Taman Raseta. Tudi problem je bil, da se je število beguncev Tuaregov v Džametu, ki je majhno mestece, tako povečalo, da dejansko tega ni bilo več za vzdržati. Po noč, ko sem jaz čez Saharo, ko smo šli, vam povem, to so samo, sam slišal se je. Ljudje so pač bežali na vse možne načine, čez mejo, ne, čez pač v Alžirijo. In še danes jih je veliko tam. Tuaregi so recimo, tam, ko sem jaz bila z njimi, so recimo cele hiše, pač ko je bilo, so se pač ucelili in tem pač brezdomcem dali možnost tem Tuaregom. Ne. Tuaregi se med seboj zelo pomagajo. Ta vojna je uničila številne družine tudi, zaradi tega, ker recimo so tudi mlajše generacije, ki si želijo, pač so si želele spremembe, starejši so bili še vedno skeptični pred padcem režima in vedno znova se dogajajo te boji med ljudmi znotraj. Ne. To se pravi, eni so še vedno si želijo vrnitev starega sistema, starega režima, pod katerim so pač živeli. Mladi si želijo pod vplivom, pač vse, kar vidijo, pač kaj možno dobiti tudi iz zahodnega sveta, pač novega življenja. Vsi nekako so si želeli sprememb, mnogim je zdaj žal, mnogi pa si želijo naprej, pač zaradi tega, ker pač imajo nove možnosti za začetek. Skratka, pred Libijo je nova doba, bo še nekaj časa pač potrebovala, da bo vse skupaj to zaživelo, zato ker trenutno ravno prejšnji dan smo se pogovarjali, zdaj se dogaja v Tripoliju, da ni niti elektrike, ker se krade od generatorjev, do vsega in skratka ni na voljo, bolnišnice ne morejo obratovati, še vedno je ogromno ljudi, ki mine, ne, ta del puščave je posud z minami, še zaradi vojne. Ogromno orožje je, ko se sploh ne ve, kje so mine zakopane, tako da se strašno ljudje bojijo sploh kjerkoli gibati. Večinoma ostajajo tudi v domovih, oziroma en pač določene dele puščave pač enostavno ni za tjajati. Že prej se spomnim, ko sem bila, so imeli prav posebne vojaške vaje in ogromen orožje, vem, ko sem vozila se iz Gata z avtom, čez edino avtocesto na rekovajih do Tripolija, je zlasti po noči, se je to ogromno orožje dol pač spravil. Zlasti se nikoli ne govori, da je Francija večino svojega zastarelega orožja prodala Libiji, in, oziroma ga je preko Libije v Darfur, ne, to se pravi vsa vojna, ki je v tem delu, vse orožje je šlo čez Libijo. Vse se je začelo s temi, če se spomnite zgodbe teh bolgarskih sester, to je bil pač dogovor, ne, in v zameno pač, se je pač potem s tem orožjem začelo trgovati in špekulirati. Skratka, da vam ne bom preveč tega, pač to je politika, jaz o tem ne bi rada, meni je žal, da se je to zgodilo v Libiji, žal mi je, da se je to zgodilo v Iraku, skratka, žal mi je, da se dogaja pač vojna po svetu, ker dejansko želim poudariti predvsem to, da trpijo vedno pač nedolžni ljudje, ženske, otroci in vse moje poti so pa vedno znova usmerjene otroke. In v času te vojne je bilo v Gatu ogromno otrok, recimo, ki so bolni ali imajo recimo različne epileptične napade, ki so ostali brez zdravil, ker edina žila prometna je iz Tripolija navzdol bila in sve to je bilo prisedki iz gore gor, že vse zaprto, potem je samo še puščava, ne moreš nikamor. In seveda je bila edina pot, da sem potem pomoč dostavljala preko Alžirije v Gat. Seveda Alžirci me niso dobili tudi viza, je bila problem, zato ker so vedeli, pač vedno moram pač povedati, na katero območje grem in ker je bila vojna. Sem stala v Budimpešti za vizo zjutraj od 7, zvečer do 7 pred vrati ambasadorja, dokaj je rekel, da tako trmaste ženske še ni videl in sem jim potem vizo le končno dali, da sem jaz lahko šla pač na jug. Ne. Uradno vedno pač grem pač kot pač vedno grem sama, ne, to se pravi, je že zaradi tega bilo težko. Ampak potem sem ga prepričana, da grem k svojemu zaročencu, pa je bilo mir.
No, če se vrnemo, skratka, Libija je pač zelo hitro je država rasla v zadnjih letih, videl se je, po letu 2004 so se investicije zelo povečale, tako da se je ogromno gradilo zlasti hotelov in tako naprej, se je pa ogromno podiralo starih stvari, zlasti kakšnih judovskih naselb in to se je zelo hitro, vse se je pač podiralo, zlasti stari del Medina se je zelo uničevali. Tukaj v zadju vidite pač ta muzej, kjer je pač utrdba, do katere pač, v kateri je bil nekoč Gaddafijev muzej, zdaj je pač, to je pred trgom mučenikov danes, no to so še utrinki pred vojne, ogromno pač tega je bilo zdaj uničenega tudi, ampak Tripoli niti ni toliko poškodovan, kot je bilo v bistvu Misrata pa Zavija. Skratka, proti jugu države, bolj ko se spuščamo, je seveda pač več ali manj nenaseljeno področje in tukaj je pač to, kar sem prej govorila zlasti, pač nevarnost tega minskega in tako naprej. Zdaj, na jugu pač je puščava, toliko za vtis, seveda je lahko romantična, lahko je pa vse prej kot romantična. In sicer Tuaregi v puščavi praktično zelo malo je nomado, kar jih je še ostalo, živijo pa že torej več kot 4000 let. Njihova kultura je pač vezana, vse, kar se pač vezana izključno na puščavo in na njeno preživetje. In ker se podnebne spremembe dogajajo, povsod so se pač začele dogajati tudi v puščavi. In kaj se dogaja, največ tega, največji problem je, da zlasti Francija v predel Nigra in jug Alžirije, kjer so nahajališča, zdaj našli uranova nahajališča zlasti, so se začele težnje potem, kdo bo dobil ta nenaseljena območja. Ta vsa zemlja namreč pripada Tuaregom. In v bistvu namen je, in to zdaj vlade, zadnji čas zelo intenzivno delajo na tem in to me najbolj skrbi, kar se dogaja, da dejansko želijo ta del zdaj izprazniti, kaj delajo, recimo v Alžiriji, za malo denarja in ponudijo v mestu stanovanje, tako da jih v bistvu spravijo v mesto, potem jim pa v bistvu zemljo ne zaplenijo oziroma za minimalni denar pač naredijo nekaj vrste odkup. In tako se dogaja, da recimo v Nigru zdajle so našli cela nahajališča urana, kjer so že nekoč, že pred 20 leti ljudje delali, Tuaregi zlasti, ampak brez zaščitnih mas, brez česarkoli in ljudje so začeli masovno umirati, od levkemije, pljučnega raka in tako naprej. In o tem se v medijih ne poroča, o tem se ne govori. In seveda, kaj se dogaja? Recimo moški Tuareg dela pač v tem rudniku, obleke, ki so jim jih dal, ne, kot so rekli ta francoski koncern, ne bom zdaj z imeni tukaj, da me ne bo potem kdo, skratka, ampak ve se, kateri koncern je javno, drugače, če se o tem piše, so še Švicari upozarjali, skratka, ljudje pridejo domov s temi oblekami, doma se umivajo in tako naprej in to dihavajo potem otroci, in cel kup je pač že otroki so bolni, zdravilni, bolnišnice so tako slabo oskrbljene, vam povem ljudje, ko sem šla noter, sem nesla pomoč zdravila, ker sem jih zbrala, ta osnovna recimo, ne, pač kar je bilo možno neslo od antibiotikov proti bolečinskih, ne vem, za otroke, mleko, prah in tako naprej sem z mlekom, rahu, ne bom kaj preč govorila, ker je treba na meji zelo paziti. No, skratka, ko sem to nesel v bolnišnice, ne, je bil problem v tem, da dejansko ljudje ležijo tam po tleh, a veste, tako, ženske rojevajo, noben jim ne pomaga, sredstev ni ne vate, ne gaze, potem se uporabljajo ene in iste igle in potem se AIDS prenaša, cel kup je ljudi, ki prihajajo iz Mauretanije, iz Nigra, iz Čada, bežijo proti severu, ne, proti meji živijo in v tam nase, tu je trenutno, uradno, 100 000 ljudi, ne, še pred 4 leti jih je bilo 70 000, s tem, da je to uradno registriranih. Ne. Skratka, tukaj se dogaja cele spremembe, no, ampak ne bi rada bila pesimistična, ampak želim samo opozoriti, da se dogajajo resne stvari tudi v tem delu sveta. No, ampak pustimo zdaj, pa prejdemo še malo na lepše stvari. Skratka, tukaj pogled recimo z juga Libije, tam odzad je že alžirska meja, to je goroje Akakus ga imenujejo, ki je tudi pod UNESCO zaščito.
Skratka, tako izgleda pač puščava, torej čista puščava. Tukaj to dejansko v poletnih mesecih od aprila do oktobra ne moreš predihati, ker je enostavno prevroče. Zlasti to je more, Sipin, ne, kjer se zelo hitro lahko izgubiš. Tudi vožnja po teh sepinah je svoj vrsten užitek. Jaz se celo naučim voziti v enem delu, ampak moraš kar merkati, z reduktorji pa tako je treba kar paziti. Skratka, običajno moja pomoč je tako gledala, da pač dokler je šlo recimo z džipom, ne, potem sem jaz tudi prenočil v puščavi, dokler gre z džipom, ne, ampak potem večinoma, pa potem seveda na kamele, večinoma potem pa peš in pa s kamelami, ne. Tako Abdula je probaval težo. Puščava je neverjetna, ker se ves čas spreminja, a niti v enem delu dneva ni enaka, od puhastega peska, ne, pa do različnih oblik, ne, to se pravi kamnita puščava, peščena puščava. Večina to reki živi v tem kamnitem predelu, kjer se tudi v bistvu najlažje nekako preživi. To so znana, znamenita Akakuška vrata v Pogorju, to se pravi Akakus v Libiji, ne, recimo. Koliko je vode v puščavi? To je skrito, ne, recimo v Tassili Niger v žiri je skrito med skalami in tukaj noter je globina tudi več kot 10 metrov. Ne, ker ljudje, ki so padali, nihče ni vam prišel, ne, ker je kot beje že po legendi. Ne, tukaj ne bi živel edini še živeči tuareški kralj beje in njegov sin je pač padel noter, ker je želel plavati in je utonil. Skratka, kot te rastlinje beje vleče navzdol, tudi neka legenda, ampak danes žal nimamo časa za to. Skratka, rastlinje v puščavi je raznovrstno. Recimo akacija je drevo, ki ga največkrat kamele jedo. Je neverjetno, kako ubirajo to rastlinje ves čas. Puščava tudi zelo cveti v času, zlasti od marca, torej konec marec, april, če je dovolj dežja, vse lepo zeleni in cveti. Tukaj desno je, so obari, to se pravi Gargan, obari jezera v Libiji, tudi na jugu. Tale vodna melona, ni vodna melona, ampak je zelo strupena. To regijo uporabljajo za zaščito pred črvi, da ne pridejo v hrano, ker tako smrdi. Tole, ne boste verjeli, je tamagilu. Tuaregi ga uporabljajo za čiščenje zob. Ima pa okus kot meta. Te veje nalomijo in potem z njim čistijo, si čistijo z njim zobe. Veter je skozi stoletja, tisočletja neverjetno podobe narave pač oblikoval. In to je zelo veliko in visoko, no? Tako da ne moreš verjeti, kako se lahko narava zanimivo poigra. V puščavi seveda živijo različne živali, srečaš levo spodaj lubanja gazele, ki so zlasti žrtve običajno pikov različnih kač, škorpionov tudi. Levo zgoraj je ptič, ki se imenuje mula mula. In ta ptiček je po glavi bel spodaj, pa tudi bel, medtem ko prinaša pa po legendi, tuareški legendi, prinaša tam, kjer je on prinaša, torej je voda. Torej, on je vedno na voljo kot neke vrste čarobni pripovedovalec, ki se nahaja voda. Če ne veš, kje je voda v puščavi in ideš mulo mulo, pomeni, da je tam voda. Ampak ta ptič ima tudi simbol, če ti pride na bližino nekako enega metra recimo ali dveh metrov, pomeni, da se ti bo nekaj lepega zgodilo. Tuaregi pač verjamejo to. Sicer so Tuaregi pred tisoč leti prevzeli islamsko veroizpoved in so pač muslimani, ampak še vedno imajo pa te tradicionalne obrede svoje. Recimo, če se, kot so naprimer, ko se komela recimo, kaj poškoduje, ji režejo ustnice recimo, ker verjamejo, da z izgubo krvi bo šel strup ven in tako naprej. Skratka, njihov način življenja je še vedno zelo pristan. Zdaj, žensko uporabljajo kot transport večinoma osle, ženske ne jezdijo kamel, tuareginje, medtem ko moški pa večinoma tuarege. Skratka, škorpioni, kače,
so nekaj vsakdanjega, tako da pač se je treba sprijazniti s tem, zlasti po zimi niti ni tega, ker živali se skrijejo, v poletnih mesecih pa je vroče, ko razjahaš kamelo, pod akacijo nikoli ne veš, se te kače skrivajo, pač zvite in nikoli ne veš pač, kaj se dogaja. To je en tipičen lep tuareški prizor, ko se pač srečata dve karavan na rekovajih in se pozdravijo in Tuaregi imajo pač običajno labas, labas matolet, ne, dobar dan, kako si, in potem matolet žodajet, skratka, ne, in potem se je v redu in potem se sprašuje, kako je tvoja družina, tvoj brat in sestra, skratka, njihov način pozdravljanja je pač temu primeren, ker se ne vidijo. Seveda zdaj prihajajo mobiteli, tako da tudi oni ne živijo več na ta način pre, ampak starejši nomadi pa jih še vedno najdeš na ta, pač brez teh telefonov. No, Tuaregi skozi glasbo sporočajo zatrte pravice. Sama pač sodelujem s skupino iz Malija, to so Tami Krest, smo bili ravno zdaj v Nemčiji skupaj, ki imajo koncert, mogoče uspejo drugo leto prijeti v Slovenijo. Potem je Bambino zelo aktiven, tuareški pevec, skratka, Tuaregi na različne načine skušajo ravno preko glasbe upozoriti na probleme, ki se dogajajo, na njihove zatrte pravice, na njihovo pač izgubljeno na nek način domovino. In skratka, njihova kultura temelji, torej kot sem menila, na glasbi, ogromno pojejo in plešejo, njihov način petja je pa na ta način običajno moški glas začne, zdaj bom tudi zavrtela in en delček zaplesala. In sicer Tuaregi najprej moški glas začne, potem pa ženske sledijo. Običajno ženske udarajo tudi na, torej tindi se imenuje to, to je zlasti v času poroke, kasneje vam bom pokazala, tudi kako zgleda to, nekako tuareška poroka, tradicionalno še. Skratka, udarajo na ta tindi in potem poudarajo. Njihove pesmi, če nakratko povzamem, govorijo predvsem o treh stvarih. O ljubezni, torej o ljubezni do puščave, tenere se imenuje puščava, tuareščini, torej do tenere, ljubezen do ženske in pa tudi neke vrste bojevniška. Tuaregi so bili namreč le bojevniki. Tuaregi podarajo predvsem to glasbo, zdaj bom prez tukaj. Ženske običajno plešejo, tako jaz žal nimam pač moškega plesalca nasproti, običajno ženske plešejo tako, da plešejo vedno v paru, to je zlasti na porokah smo pač videli, zlasti torej v paru. Zdaj mogoče še pojasnilo, ne, to je tisar nas se imenuje tuareški, zdaj mogoče malce opišem, kaj sploh nosim, da boste vedeli. Običajno tuareginje spodaj nosijo pač neko obleko in ko grejo v mesto ali karkoli si pač s tisar najstom, to bom zdaj, ko bom mikrofon odložila, pač pokazala, zavežejo in pač prekrijejo. Tuareginje za razliko od Arabk ne pokrivajo svojega obraza, njihov obraz je odkrit, ampak so moški zakriti. Moški so šašom zakriti, ki imajo tudi, vidite, tudi po 6 metrov dolge šaše imajo. Recimo ena tuareginja mi je rekla, da svojega moža, stara je danes 85 let, nikoli še ni videla brez šaša. Šaš je pa pač to pokrivalo moško, se vidi, ne. Vedno je spal, vedno je bil zno, vedno šašen. Ženske običajno nosijo tudi amulet, zaščitni znak, pač z kamelje kosti, ki nekako jih ščiti. S tem, da če še malce tukaj povem, zdaj kaj, kaj mislite, tole je ličilo za oči, ko se ženske potem navežejo in nosijo sabo. Tole recimo je torba, v katero pač se naloži, počano čez kamelo, čez vržemo te stvari, ker so zelo trpežne. Potem, kaj lahko vam še, tole sem želela še pokazati najprej, to je denarnica. One to odprejo in potem slačijo denar vanjo, ne. Moški in ženske pač nosijo kot obešeno okrog vratu, kot denarnica. To so še različni tisarnasti, ki si jih ženske po zimi, ko je zdaj, ko je pa tako mraz, pa večinoma ženske nosijo takšne plete, to so ročno vezeni. In si potem pač plet zavijajo pač okrog, da jih ne zebe. Zdaj pa vas bom malo popeljala, če ste za to malo... Aha, pa še tuareški čeveljčki, sandali, saha, ki so narejeni z lizezito, tako če vidite, ne,
da v bistvu, ko hodiš, drsijo po pesku, zato, ker najlažje tako hodiš. In tudi pesek, ko pride, ne, pač hitrejš lahko vodaš. Ne. Tako da ni gojzdarjeva česta tatka, ampak dejansko zelo hitro lahko greš mimo tega. Ne. Tako da večina uporabljajo pač te sandale potem. Moški in ženske, običajno vsi. Danes seveda pa prihajajo, to je pač tradicionalno, ne, to areško. Danes jih boste videli pač tudi vse sorte, pač adidaskah in tako naprej. Na to pesem, ki jo bom zdaj zaplesala, to areški ples, poje moj prijatelj iz žirije, to je Bali, iz Džaneta je doma in on mi je tudi dovolil, da lahko to predvajam. On pa poje o dekletu, ki ga ljubi in, pač, in jo pač spremlja, ne, v mislih. In potem ženski vokal zadnji, boste slišali. Ženska pleše z moški, slučajno najprej ti srnast zaveže. Amin, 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 amin. In potem, ko si ga, si ga zaveže okrog. Amin, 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 amin. Običajno to lutnjo in pa bobni so glavni inštrumenti. Bobni so običajno pa še kozje kožo vpeti, ne, pa na lese. Amin, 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 amin. Oh,
tako. Če gremo čisto naprej. Kamele so pomemben del v življenju Tuaregov. Če dalje bolj jih izpodrivajo avtomobili, ki jih pač Tuaregi kupujejo. Tuaregi imajo večkrat na leto različne glasbene festivale. Se ne slište, ne? Različne glasbene festivale, od Timbuktu Romaliju do Tezruka v Alžiri, nekoč je bil tudi v Gatu, pa ga zdaj že kar nekaj časa ni. In še tako in tudi v Nigru, skratka v Agadesu, cel kup različnih glasbenih festivalov. Takrat pomeni, da se ljudje zberejo, pogosto ima različne narekovajih povorke, kjer udarajo na bobne, pojo in ob tem pač izražajo svoje veselje do življenja tudi. Tako zveja tradicionalna moška tuareška obleka. Tuaregi moški običajno dobijo, ko se poročijo, ta temnejši šarš, kot ga vidite, in ga nosijo samo, kadar so res svečane priložnosti. To je bil recimo festival v Tazruku, kjer so se potem postavili in slikali. In pa zrano poroki dobijo še belo obleko. Tuareški moški so zelo ponosni moški. To so moški, ki vedno radi poudarjajo, da je za njih ljubezen do ženske zelo pomembna stvar, tako da v njihovih pesmih igrajo ženske zelo pomembno vlogo. Namreč v tuareški zgodovini je bila ženska, torej bil matriarhat, ker pomeni, da so bile ženske tiste, ki so imele glavno vlogo v družbi. In še danes je pogosto tako, da če se ženska loči, to se pravi moški loči ali ženska, nje ostane vse, torej koča, koze, drobnica, skratka vse nje ostane, medtem ko moški je tisti, ki mora oditi, ker njihova ženska filozofija je ta, da si moški ponovno lažje najde in ustvari nov dom, torej novo hišo poišče, novo drobnico kot pa ženska in pač, ker ona ima res za otroke še za skrb in tako naprej, skratka ima to filozofijo, da pač je na ta način to za njih lažje. Na teh poteh, ko hodim, seveda sem pač edina ženska, pogosto pač imam pa spremljevalce, tukaj so Hamza, Mohamed pa Džamel, skratka, običajno pač pravijo, da so moji bodyguardi. Čeprav na koncu, ko spijo po noči pa smrčijo, se mi zdi, da sem bolje s njihov bodyguard. Ženske, tuareginje, kot sem rekla, zelo posnemajo tudi že arabsko modo običajno, ampak še vedno imajo pa veliko tradicionalnih oblačil, to boste tudi kasneje videli. Ko nekdo, ko nomadi v puščavi umrejo, pa so takšni grobovi. Običajno, če je spredaj en kamen vzgor in spodaj, pomeni, da je pokopan otrok. Če sta spredaj dva kamenja in zadaj, gre za žensko in drugače za moškega. Tukaj levo imate pa grob pač veljaka, pač uglednega človeka iz tiste vasi kot neke vrste županov, na rekovajih bi rekli. Tuaregi so znani po svojih kamelih dirkah, takrat se še posebej praznično oblečejo. Ženske vse to veze na roke, to usnje spode, ki je šito in vidite, iz tega delajo tudi različne torbe, ki jih potem nosijo in to je za njih pač posebej dragoceno. Zlasti pa je potem sistem tak, da se moški postavijo v krog in potem tečejo pred ženskami. Ženske sedijo, kot vidite, pokrite in potem pač samo čez glavo s tisarnastom, pač tukaj imajo vse temen tisarnast. To, kar jaz pač nosim, je tipičen tisarnast za Tazrug pokrajino in potem pač moški jezdijo spredaj in ženske s tem glasom, ko ste pred mene slišali, pač pozdravljajo, tako izberejo tistega, ki bo zmagal. Ne? Bolj so glasne, pomeni, da je zmagovalec. Najstarejši med njimi pa udari na ta boben skozi kože in v bistvu pozdravlja te moške. Danes večinoma tuaregi živijo ali nekoč so živeli predvsem od turizma. Turizem je zaradi vsega, kar sem prej omenjala, pač popolnoma izginil. Tako da večinoma so nekoč izdelovali pač ta tuareški nakit. S tem so se sulice in tako naprej.
Danes žal vidite to izdelovati samo še redke, tudi nihče več praktično se s tem ne ukvarja, ker je preveč dela. Njihove kašče ostajajo prazne, enostavno izginja vse. Tole recimo je domek, kjer živimo, oziroma ko pridem, tukaj nas biva 6 žensk, pa 4 otroci običajno tukaj spimo in se porazdelimo, ležimo čez in čez. Moški spijo ločeno, ženske, čeprav ko jemo kosilo ali karkoli, pa jemo vedno skupaj, ni ločeno tako kot v arabskem svetu. Tvoreški ljudje so drugačni kot Arabci, moški imajo oziroma ože ličnice, običajno so tudi temnejši od Arabcev, ni pa nujno, ravno zaradi kasnega sistema, ki sem ga preomenila pred 1000 leti, je to še vedno ostalo. Na nek način moški, jaz sem slikala bolj moške, se opravičujem, ampak meni so bolj moški pritegnil, čeprav ste tudi ženske videli, ker imam prijateljce. Moški strašno radi razljajo in potem na flautice, razne, a veste, tudi razne od šotora, te drugove so spremenili v piščalke, ne morete verjeti, kakšni umetniki so. To je Puhini, moj puščavski oče, mu pravim, on je naučil vse, kako v puščavi preživeti, katera roža je prava za bolečine v želodcu, za glavobol in tako naprej. On je naučil, kako to reško sedlo, ki vidite, imam 3 krake po zvezdi na nebu, ki je najbolj jasna, čeprav mnogi pravijo, da ne bi izhajala pa še iz rimskih časov kot posledica prihoda Rimljanov. Tuaregi prodajajo nakit, no, ta desna slika je še zelo stara iz Libije, iz leta mislim, da 2005, 2006. Tega zdaj ne vidite več v puščavi, tega enostavno se ne prodaja več, zaradi tega, ker vsi ti ljudje so odšli. Tudi nakita tuareškega praktično ne morete več dobiti, ko sem bila zdaj na januarja, enostavno ni, ljudi ni. Tako mi jemo skupaj z ene sklede. Bila sem počaščena, ker običajno kot tujka z moškim ne bi mogla jesti, ampak oni so meni rekli, da tako nisem več za njih Evropejka, ampak sem že posvojena. Ker temenukat, moja mi Amira, v bistvu v arabščini pomeni Amira princesa in oni me kličejo pa v tureščini Tarauti in Tenere, ker pomeni hči puščave. Ker imam pač tako rada puščavo. Tako zgleda, ko živim z njimi in jim pomagam tudi, to je pač voda, ki se naliva v te kozje kože, pa v te plastične kanistre in potem to nosimo tudi po 5 do 10 km delač. To je naloga, ki jo upravljamo izključno ženske. Tega ne delajo moški. Moški običajno, to je tudi naloga, ki jo drugače delajo ženske, ampak kadar pač smo daleč strani in ko to pomoč pač nosi, takrat to delajo moški. To je tadžila, tagila tudi reče, to je iz moke in vode zmesen kruh, ki ga potem dajo v, pač v pesek nomadi in potem žerjavce čestem desno vidite pokrijejo. To ostane pol ure in običajno, kaj jemo, ne, kaj jejo nomadi tu v regiji, ali pa kaj jemo, običajno je, to se pravi ta tadžila, ko se speče, ga nadrobimo na rozine, potem pa van zamešamo recimo kakšen paradižnik, skratka zelo tako, ker to daje, to je zelo močno za jest potem, ne. Ali pa recimo kakšno kumaro se skuha, pa se to potem na koncu še not nareže, tako da je kot neke vrste omaka. Malo z vodo zalije, da ni tako suho in običajno se to je. Največkrat to, polet kakšne lubenice, hrana je zelo preprosta. Makaronov velik, kuskus, riž, pa tadžina. To je glavna hrana pri tuaregih. Tako živijo nomadi, ki so čedalje bolj odrinjeni, torej tuaregi. Otroci večinoma ne hodijo v šole, če pa grejo v šole, pa seveda se morajo naučiti arabščino in s tem izgubijo tamašek, namreč tuaregi govorijo tamašek, ki nima čisto nič skupnega z arabščino, tudi svojo pisavo imajo tifinar, ki je popolnoma drugačna kot arabska pisava, vendar pa se v puščavi praktično od tega otroci ne naučijo. Jaz sem jih komaj recimo, ko smo se, da so se naučili držati recimo svinčenih, da so malce mogoče uspeli kaj pobaviti. Drugače pa dejansko te otroci, starši jih ne napotijo v šole radi, zato ker se bojijo, da bodo zgubili pač jezik in celo kulturo.
Tuaregi pijejo zelo radi čaj, to je starodavna tradicija, ki je pred 800 leti več prišla pač verjetno z Kitajske preko te poti v Nigerijo ta čaj. Oni ga zdaj zelo pijejo veliko krat in sicer tri take kozarce treba spiti. Prvi pravijo je močan kot življenje, drugi mehak in pikar malce kako ljubezen in tretji grenak kot smrt. Namreč oni častijo življenje, ljubezen in pa smrt. Za njih to največkrat najbolj pomembna stvar, ki jim obstaja v njihovem življenju. Mi vedno v puščavi kot lovci, tukaj imate več kot 4000 let stare slike. Teh slik ne morete več videti, te so v Libiji in so bile pred 2 leti sprejem pošpricane. Zaradi tega, ker je en en arabski vodič, ki je delal za italijansko službo, nekaj ni dobil plačeno in je obes usedel v avto en večer in šel vse te stenske slikarije v Akakusu, polovico od tega je vse sprej, to s črnimi spreji pošprical, tako da dejansko tega, ko so šli kasneje, čistiti ne moreš več stran spraviti, ker to je pa le naravna barva, ne. Skratka, jim je bilo to vse uničeno. Ampak na osnovi tega se pač vidi odnos današnje kulture do tisočletne kulture. Tukaj se vidi, kaj vse je nekud živeno v puščavi. Se bom počas, da ne bom predolga zaključila, da vas ne bom zadržvala. Vidi se, da nekoč je bilo v puščavi veliko več kot danes. Od panterjev, aligatorjev, to je ta sili načer, zelo lepo pod UNESCO zaščito ohranjena, reče se iz sveta krava tudi. To je trgovanje živaljo, oni ogromno trgujejo kozami, ovcami, seveda in kamelami, največ kamel pride z Nigra. V teh letih, ta je tudi malo starejša slika, se je stkalo ogromno prijateljstev in moja prijateljica Mina iz Malija, Palamin in Bohini, pa moja ene, kot ji pravi, moja mami v puščavi tudi. Skratka, moja prijateljica Marjan, tuareginja, to je tradicionalna ženska, tudi tuareška obleka, tako zelo, zelo svečana. Pogosto nosijo kitke, lasi imajo pa samo toliko pokrite, tudi zaradi vročine. Ogromno tega nakita, zapestnic, uhanov, večina pa nosijo srebro, ker verjamejo, da zlato verjamejo, da je kot neke vrste kazen, kot nek hudič je v zlato in ne nosijo tuaregi zlata. Tako zgleda prostor pred poroko. Običajna navada, da moški grejo s kamelo po nevesta, k njej domov in jo pripeljejo. Ampak nevesta ne sme nihče videti, tako da ona v bistvu biva v prostoru, ki je zaprt in v ljudje že 2-3 dni prej praznujejo, ona je vrše zaprta, samo hranijo in nosijo. Tudi ženi ne sme nič praznovati, dejansko je poroka, tako da vsi drugi praznujejo, ona dva sta skrita. Potem je pa zvečer, tudi navada je, da ženske se posedijo v krogu, mi se vedno posedamo, letos smo imeli kar nekaj porok, in potem pridejo moški na teh tradicionalnih, pritečejo mimo in ženske na sredi je boben, ki se poliva z vodo in ta pesem Tindi, imam kasneje tudi, če boste želeli slišati, in na to udarejo in pojo in moški krožijo okrog in s tem pač neke vrste svečan obred se izvaja. S tem, da se izbere najlepša kamele so vredne tam okrog, ta najlepša bela tudi do 1000 evrov, najlepša bela kamela, ki se jo potem zakolje in žrtvuje. Pa koze, ne, tak je obred tradicionalen. Zdaj, jaz bi tukaj še videl, mogoče sam. Jaz sem imela en lep filmček pripravljen, sem enostavno mislim, da tudi ne bo časa, ker je toliko zapovedati, da vas ne bi rada v tem nedeljskem večeru predal za državo. Ampak mislim, da ne bo šlo.
No, skratka, moški hodijo tako, želeli sem vam filmček pokazati, moški pač grejo okrog, ženske poudarjajo na boben in v bistvu z glasom poudarjajo to zvok. Ampak kaj je zanimivo, potem se pa samske ženske posedejo, oziroma se posedemo na zunanjem delu. In potem samski moški vedno bliže stopajo in si izberejo že pred tem žensko, ki bi si jo radi izvolili za svojo zaročenko. In to, da označijo, katera komu pripada, delajo zdaj po novem času, so pa z vodo, s kadilom, zdaj pa delajo pa spreji, ne, z deodoranti. In to po glavi, ne. In to je tako hecno, ker jaz sem imela čist mokro glavo. In potem je zanimivo, ker potem s temi spreji tudi verjamejo, da odganjajo zle duhove. Ko pridejo ženin in pač vsi ostali na dom neveste, ne, ker jih pričakajo, potem to pomeni, da s temi spreji odganjajo in to se šprica in to, mislim, skratka, to noro, res. Ampak to je zdaj že nova tradicija, nekoč tega ni bilo. A vidite, tako pridejo ženske spreji in čakajo in potem to se vse šprica in spreje in poje in kličejo zraven in zdaj vidite, da je več avtomobilov že žal kot kamel. Ženske pač pojejo, kot sem vam rekla, se pa to 3 dni prej enormno kuha, veste, so taki veliki lonci, ki ženske nakuhajo potem od riža, kuskusa, koz in tako naprej in to je treba vse razdeliti, pač za ženinovo stran in pač za nevestino. In potem šele, ko se oni obilno najejo in tako naprej, no, to je gospod, ki je velikrat posprejal, no, ko se oni najejo, ne, da sem to še za poroko dokončam, ko se oni najejo, potem je pa po noči, imajo moški poseben obred, kjer se bere iz Korana in se berejo različni verzi in tako v bistvu on simbolično postane mož in mu izročijo tudi pač šaš z obleko kot znamenje zrelosti. In potem ga pospremijo do šotora, kjer je poseben del odmene za ženine nevesto. Na drugi strani ženske spremljajo nevesto, in potem skupaj se šele srečata v šotoru in potem 3 dni ostaneta v šotoru, kjer dejansko oni njima nosijo samo za jesti in za piti in ostaneta tam z njimi. Potem se šele, potem ima pa nevesta en teden časa, da se lahko pripravi v miru celi in potem se šele preseli k ženinovem, pač v ženinov nov dom. To se pravi proces, ki traja. Potem pa seveda je zelo pomembno v življenju tuareških žensk, ta 2 temi pomembni, najprej poroka, torej predporoka je samo o tem, po poroki pa otroci, torej 2 temi, ki sta v življenju tuareških žensk najbolj pomembni. Rojevajo pa še vedno večinoma, več ali manj kar doma, sicer mlajše za tiste, ki so v mestih, ampak nomadinje pa čisto vse same doma rodijo. Ne boste verjeli, kako to spretno opravijo, jaz jih občudujem, res. Sem celo doživela že to. Dejansko takrat naredijo kot neke vrste leseno stajo, moški morajo stran, ženske ostanejo zno, voda in tako naprej, kakšna je izkušena ženska, pač, ki je pač kot neke vrste babica, ki največ obvlada, pomaga ženski roditi. Pogosto se zgodi, da otroci so velikokrat se rodijo mrtvi ali pa zelo hitro po porodu tudi umrejo, zato ker ženske do zadnjega tudi delajo, nosijo težke stvari in tako naprej. No in potem, če se zgodi, da pač otrok srečno rojen, tako naprej moški, v znak zahvale za kolje je v bistvu najlepša, pač mož za kolje najlepša kozo. Ampak potem je proces tak, da ženska preživi, torej žena preživi vsaj en mesec pri svoji mami, ki jo skrbi in tako naprej in se šele, ko se upomore po porodu in otrok, tudi se šele vrne k možu nazaj domov. No in čisto na koncu, moja pomoč otrokom je pač otrokom nosim različne stvari, to se pravi od oblačil, ker so običajno, to se pravi bosi, to se pravi obutev, potem recimo po zimi je zelo hladno kakšne volur stvari za oblečiti, kupujem v mestih, kjer so mesta nakupam, potem kruh, kot vidite tam, moko in tako naprej in potem to transportiram do teh hiš, kot vidite islam. Ta punčka levo, to so bratec in sestrica, ki sem jim velikrat pomagala in potem v bistvu nekako naredimo blagovno menjavo. Jaz namreč ne maram, da v bistvu nikoli jim ne dajem denarja, ampak vedno z denarjem že prej kupim sredstva in kot naredimo neke vrste blagovno menjavo. To pomeni, ko jim jaz dam naprimer moko, ne, v zameno lahko, ne vem, eno noč pod njihovo kolibo prespim.
ali pa recimo mi dajo, ne vem, pol litra vode. Ne? Skratka, skušam na ta način, zato ker se mi zdi zelo pomembno ohraniti njihovo dostojanstvo in tudi zelo občutljivi so, kar je čisto razumljivo in ne želim, da, nikoli ne želim delovati kot nekdo, ki ne vem, kot da je nekaj narekovajih nad nečem. Zelo občutljiva sem na te stvari tudi sama, tako da v bistvu večinoma so pa zelo lačni. Res običajno palačinke jim rada naredim, tudi skuhamo stvari, skratka na različne načine skušam pomagati. Zadnje čase sem delala v sirotišnici ogromno, to so slike različnih otrok z ulic, begunci so to večinoma otroci, ki jih mame zavržejo, predale jih dajo in jih vržejo stran, ker jih ne more pač živeti. Ta deček desno zgore mi je na rokah umrl 2008, tega ne bom nikoli pozabila, zgodbo levo rajši ne povem. Deklica spodaj, s kosom kruha in vode, ko sem jo dala. Tako živijo tu areški otroci, nosim jim različne stvari, vidite tam spodaj, pač riš in tako naprej, zato, da se lahko najedo. Pogosto me sprašujejo, zakaj, večinoma me sprašujejo, zakaj so oni tako revni, zakaj oni nimajo dovolj hrane, zakaj jih preganjajo drugi, zakaj ne morejo miru živeti na svoje zemlje. Vedno znova me pač sprašujejo to. In jaz ne stanem in ne znam odgovoriti, skušam jim pač pomagati, kakor jim pač lahko, ampak zdaj imam pač drugo vizijo, ker pač ta pomoč, ker jaz pač to 40 kil ruca, ki potem nosim dol, veste, in razdeljujem to pomoč in je to zelo naporno tudi zame, tako da zdaj skušam, ampak če tega ne delam, ne, potem se ta pomoč izgubi. To se, veste, vem, kako delajo organizacije mednarodne, ko se ta pomoč sploh ne prije do njih, ampak se potem to proda, pa se kupi za to orožje in tako naprej zasežejo konvoje. Samo pa želim, da tisto, kar je, dejansko res oni dobijo. In skušam zdaj delovati na ta način, da bi preko ladijske, da bi šla s pošiljko in potem dol razdelila, skratka, nek nov način pomoči. S tem, da predvsem bi jih pa rada izobrazila na ta način, da bi znali sami zase poskrbeti. Ker naš problem je v tem, da Afrika, če ne bi bilo evropskih in zahodnih apetitov, bi Afrika čisto lahko komod funkcionirala. Ampak ker so pač apetiti Zahoda tako veliki in tako močni, pač Afrika ne more pač na ta način nikoli zaživeti. In vedno znova se na nek način spodbuja nek nov koncept, čeprav te ljudje so inteligentni in sposobni in bi lahko čisto sami komod sebe preživeli. Ampak vedno znova se jih pač kaznuje, pobira se jim, vojne se umetno sproža in nikoli ne more v miru zaživeti, tako kot bi radi. In potem pride do bede, do lakote in seveda mamila, žrtve so različnih stvari. Skratka zgodbe, ki jih ne bi tukaj več, ne bi tukaj govorila, ker bi bila predolga. Tako zgledajo potem poti, ko natovorim pač hrano na te kamele in potem skupaj s parimi tuaregi pač gremo in pač hodimo, oni vedo točno, kje so te ljudje, ki najbolj potrebujejo pomoč, tako da dejansko s tem, da pač tem ljudem, ki mi pomagajo, pa tudi pač plačam kot delo. Oni pač delajo in na ta način v bistvu so tudi veseli, ker v bistvu s tem denarjem potem spet preživijo svoje družine. Tako da na nek način skušam na ta način pač pomagati in delovati. Zvečer ob odnih pogosto pač se pogovarjamo o problemih, o žalostnih žal stvarih, kako pač so preganjeni in izginja njihova kultura, kako nomadi pač nimajo več prostora in jih tlačijo in da pač take slike mislim, da čez 10 let ne bo več, ker ne bodo več enostavno mogli tako živeti. To še ena slika iz poti, to so še zadnje slike iz času vojne, pač treba je bilo različne poti ubirati od leve in desne, o tem ne bi. Zdaj se puščava zelo spreminja za konec, bi vam še povedala, ogromno poplave je bilo, ogromno vode je drlo, tako da v bistvu je puščava začela zeleneti, ne boste verjeli, vedno več je tega in zanimivo je, da toliko vode kot letos, lansko leto od avgusta do zdaj še ni bilo res. Ogromna dežja, ogromno. No, čist za konec še, kamele noso ena posebna ljubezen, ki jo, jaz sem bila celo na enih dirkah tuareških, kjer sem imela največ dela, da se držim s tem sedlom, ker je bila, so zelo hitre. Ima tudi amulet, tako vidite, te bele so v bistvu najdražje tudi, bedik jim pravijo, pa akbar so pa temnejše. Potem, no, tako zgledajo še vtisi Sahare.
Če smo dolg na poti, kupam tudi v mestu detelje oziroma kaj boljšega za priboljšek, da pa lahko tudi jedo. No? Pa kakšen suh kruh, vreče suhega kruha tudi nakupam, zato da tudi kamele si lahko pomorejo, ker je to kar dolga pot. Imajo kar. Potem se jim pa spredaj zaveže, potem pa lahko tudi pa počas prežvekujejo, včasih jejo, no tako spim zunaj, ampak ker sem ženska, vedno spim pa seveda ločeno od moških. Ne? Vedno sem rekla, da vse je v redu na teh poteh, sam če bi bila moški lahko. Zaradi tega, ker pač časih ni bilo lahko, začetne poti so bile zelo težke, ker mi niso tudi zaupali in tako, no zdaj me pa zelo, zelo čuvajo in zelo pazijo, da se mi ne bi kaj zgodil, ker ponoči poščavijo vse sorte. In skratka, tako da običajno pa spim to kločeno nekaj in z časih tako smrčijo, da odmeva po celi v dolini običajno. Pa mi moški ne zameriti. V mestu, pač v tuareških mestih je pač higiena seveda temu primerna. Največji problem je pa voda, aman iman. Namreč pogosto zadnje čase zastrupljajo njihove vodne vire, tako da tudi če tista voda, ki jo imajo za pit, je pogosto onesnažena zaradi takšnih ali drugačnih kemikalij, ki jih pač zastrupljajo, ne, skušajo zastrupiti. Zato, če daje več ljudi ima različne črevesne bolezni, ljudje se selijo, zato ker puščava vedno bolj leze tudi, ne, na drugi strani. Brezposelnost je zelo velika, zaradi tega, ker se dogaja, da ljudje na severu Libije ali pa Alžirije kakorkoli prihajajo na jug in vzemajo tuaregom delo. In zadnje čase so se mi zelo pritožali, ker enostavno tuaregi nimajo ničesar nikjer več zadelati. Ne? Ampak kot sem omenila, čisto na koncu pač puščava, lejte, to so slike pred enega meseca nazaj. Če to isto sliko pokažem, z enega leta je bilo čišče, sam pesek, zdaj pa dejansko puščava res vedno bolj zeleni. Tako da jaz sem zdaj skušal en tak izsek pokazati, tega je ogromno, ker v vseh teh letih se je ogromno zgodb stvari nabral. Predvsem bi pa rada čist za konc eno stvar pa ne vsem še povedala, če mi dovolite. In sicer tuaregi imajo čist posebno svojo življenjsko filozofijo. Njihova filozofija je v osnovi usmerjena na to, da recimo, če sosedu ne gre dobro, če sosed nima za živet, bom storil vse, da bom njemu pomagal, da bo tudi on lahko srečen. Njihovo glavno sporočilo je vedno, da če sosed, torej če sočlovek ni srečen, ne morem biti srečen tudi sam. Njihovo povezovanje, njihova ljubezen je neko temeljno vodilo. In vedno, ko se pogovarjamo, ko sedimo skupaj, mi vedno pač pravijo, povej ljudem v Evropi, povej jim, da naj se imajo radi, povej jim, da naj spoštujejo svojo kulturo in svojo tradicijo, povej jim, da naj nehajo pač z vojnami, da naj nehajo pač svojo filozofijo evropsko silit nam, ki je pač drugačna, ker mi živimo pač v drugačnem okolju, v drugačnem prostoru. Povej jim, da so naše pravice zatrte, da mi ne moramo v svobodi pač govoriti, da recimo moj prijatelj, zelo zlat prijatelj Abdel tukaj na sliki, je recimo bil pol leta v zaporu samo zaradi tega, v vojski je zaposlen, ker pač je to edina varianta, da je lahko preživel svojo družino. V vojski je bil pol leta v zaporu samo zaradi tega, ker je tuareg. In ko so mu rekli, ko je vprašal, zakaj je zaprt v vojaškem zaporu, so mu rekli, zato ker si tuareg. Dejansko je bil edini pač iz juga Alžirije in zgodbe, ki sem jih doživela, kaj vse so oni doživeli oziroma kaj se vse z njimi dogaja, me skrbi. In zato je v bistvu moj glas, nekaj vrste glas njih, ki ne morejo tega povedati, pa me vedno znova prosijo, da ne pač v njihovem, pač njihovem imenu pač to povem. Skratka, želim vam sporočiti za konec, da spoštujte drug drugega, spoštujte drugačnost, imejte se radi med seboj, bodimo strpni drug do drugega, ker različnost, v kateri živimo, je hkrati tudi bogatstvo, hkrati pa je vsaka kultura, ki izginja, namreč svet je v krogu, ne vrti se vse samo okrog nas in zahodne civilizacije, ampak če izginja neka starodavna kultura, starodavni jezik, potem izgine tudi del bogatstva, ki zadeva ne samo njih, ampak tudi nas.
In mislim, da je pomembno, da se pač borimo za to, da se ohranijo starodavne kulture, ker na njih dejansko so zrasla naša. In včasih si rečem, da v bistvu bi se morali mi v teh kultur marsikaj naučiti, namesto da mi njim vseljujemo naše kulture. Skratka, hvala vam, da ste si v tem nedeljskem večeru vzeli čas za eno drugačno zgodbo. Skušala sem vam neko korist pokazati, čeprav tega,